lično, pravim, zdaj pa jaz se upravičujem, jaz sem dobil glih spis, kjer sem mogel skočiti, ker imam vizirno selitev prejni gospe, sem malo pozen. Se spomniš tistih juter, zmagovito dišijo po življenju. Si obraz ljubezni, svet se sam riše v oči. Ostajaš in veš po poti, veš, da je tvoja in prava. Ne oziraš se na tiste, ki ti skušajo skrajšati krila. Ste pripravljeni nesebično darovati del sebe in ustvarjati drugačne zgodbe v času, ki je tako prekleto individualno naravnan, in to v kriznih časih in morda celo brez protiplačila? Vprašanju, kako dodati vrednost življenju ali nekomu drugemu celo vrniti dostojanstvo, željo slediti svojemu klicu po dušni resnici, je skupina prostovoljcev udarnika MC pokazala roge. Veliko krat v trenutkih globokih osebnih kriz so ljudi. Veliko krat v trenutku, ko je človek tako ranjen, da je težka celo prošnja za pomoč. Zase pravijo, da so skupina prostovoljcev, ki družinam ali posameznikom v Velenju ali okolici brezplačno ponujejo kakršnokoli pomoč na domu, okoli hiše, v gozdu, selitve, čiščenja, adaptacije stanovanj, hišna obrvila, košnje trave, čiščenje gozdov, urejanje okolice, kidanje snega, pomoč pri naravnih nesrečah, razne inštrukcije, obdarovanja in animacije otrok in še več. Sem bil celo življenje okrožen, pa to, da sem že od malih nog alternativic. Naravno, če dalje bolj opažam, v bistvu, da je bila prava odločitev, da sem se priselil nazaj v Velenje. Namreč dobrih 10 let sem živel v Mariboru, ki je tudi prekrasno mesto, prekrasne ljudje, ampak po spletu nekih naključij sem prišel nazaj in mi ni žal, da sem prišel. Takrat, ko sem ugotovil, da vsi delajo isto. To pomeni, ne vem, preko nekega notranjega duha drugače pristopati k problemom v življenju, drugače pristopati k ljudem s težavami, pač čisto nasplošno. No, tak se mi zdi, da preveč vsi hočejo biti enaki, preveč vsi hočejo razmišljati enako, biti podobni drug drugim.
premalce pa dovolimo biti to, kdor smo v resnici, ne, pač jaz mislim, da si dovoljujem biti to, kdor sem. Moja prva reakcija je zmerom, da prisluhnem sam sebi, pa da pač postavim v bistvu svoj okvir gledanja na to stvar. Zato, ker družba kot družba vse preveč posplošuje stvari, vse preveč vsi gledajo na določen problem, dilemo iz svojega stališča, nihče pa ne opazi širše slike. Meni se zdi, da pač pri teh stvareh je definitivno potrebno videti širšo sliko. In ko vidiš širšo sliko, lažje pristopiš kakršno okolje problemu. Bil je moment, ko sem mogel iti za en mesec v uklonilni zapor, ker nisem imel 600 evrov za plačanje kazni. In takrat, čeprav vem, da nisem slab človek, pa sem se znašel dejansko v zaporu za en mesec, sicer ni bilo nekaj hudo doživeti, traumatično, ampak ta mesec sem jaz imel veliko časa o tem, da sem jaz razmišljal o tem, kak lahko prinese življenje oziroma sistem, napake sistema človeka, tak davče, da mora iti dejansko v zapor. In v tem času sem v bistvu tudi veliko gledal naprej, razmišljal naprej, kak se lotiti meni kot malemu človeku, kak se lotiti zadevi, da bi pa mogoče kdaj koga jaz obvaroval pred tako situacijo oziroma pomagal do tega, da se mu pač to ne bi zgodilo. Tako da to mislim, da je tisto en tak izmed res ključnih momentov. Ja, no, sej, se pravi, no, teh stvari je bilo v mojem življenju veliko, tudi vmes sem bil brezdomec. Jaz sem bil 2 meseca brez strehe nad glavo, tudi tam sem potem jaz dobil nek dejanski pogled, kak je biti, ko ne veš, kje boš jutri spal, kak boš danes jedel. Pa se pravi, splet okoliščin se zgodijo lahko vsakmo od nas, ne, v bistvu tudi vsi smo nemočni, kadar, ne vem, poseže karma, kar bi jaz rekel, višja sila človeku življenje, ne. In človek zlahka pade, ne. Kar pa je, meni se zdi pomembno, da znaš ostati nazaj, da se znaš pobrat, pa da potem, ko stojiš, obstojiš, ne. Pač videl sem nešteto takih zgodb in vse pravim, no, tek, tek se mi zdi včasih, kot da sem namerno eksperimentiral v svojem življenju na tak način, pa čeprav nisem, ne, mislim namerno, pač stvari so se zgodile, jaz nisem mogel vplivati na njih, ne. In potem vidiš, dejansko tisto dno, tisti poln, občutiš tiste stvari, ki jih občutijo ljudje, ki so v takih situacijah, ne. In to se mi zdi, da je zelo pomembno, da takrat lahko te stvari preneseš naprej, s tem, da potem pomagaš naprej drugim. Opcija je pač neskončna. Spomnim se ene situacije, ki je bila res leta nazaj, ko sem tudi sam bil mogoče malo v slabši življenjski situaciji in sem na Mariborskem pokopališču sem pač šel mimo groba in me ena gospa, starejša gospa, tako zelo neprijetno me pač ocenila me en, glede na moj videz, ko sem šel mimo nje in sem svil tisti pogled in sem čudil tisto energijo odpora in sem šel mimo nje, ne. Pa ni bilo, ne vem, par sekund za tismo, ko sem pač slišal au, tung, cung, cung, in je se gospa zvrnala, bila je starejša gospa, ne, in je padla, ne. In sem pristopil nazaj do gospe, pa nisem nič rekel, sem rekel, v bistvu sem jo samo primil od polcu, pa je pomagal stati, ne. Pa se v tismo trenutku gospa zahvala z besedami v smislu, pa si ne bi mislila od takega, ko si ti, da mi bo pomagal, ne. Pa si jaz rekel, ja ne vem, jaz pa si
ne znam predstavljati sebe drugače. Ne? In to je bila ena mešanca občutkov, ena taka eksplozija. No? Ko sem dejansko videl, a ne pa si ni važno, kak te drugi ocenjujejo, kak te drugi gledajo na tebe. Važno je pač to, kad ti čutiš tako oziroma, dor si. Zdaj, če si ti, jaz bi lahko bil glatko človek v kravati, pa bi šel imel uspeh. Sploh sem imel brno. Ampak ne, jaz pač to ni to. Predvsem nemirna. Koliko jaz gledam na vse skupaj, so začeli ljudje malo preveč gledati na neke razlike. Drug pri drugim v bistvu, tako se mi zdi, no, kot da... mislim, karikiram, no, vsi vemo, kak... kako se je začel, ne vem, začetki Tretjega rajha in vsega ostalega in tiste zgodbe, kako je bilo sovraštvo do enih, do drugih, do tretjih. Ne? In mislim, sej, nisem paničar, ne, ampak če malo zgodovinsko človek pogleda na stvari, kako se pa te nekaj začne, neko sovraštvo se je drug med drugega, ne? Se mi zdi, no, da smo na neki taki situaciji, ko se ljudje malo, mislim, vse pravi, spet je tisto, spet noben ne vidi širše slike, spet vsak gleda samo na svoje stališče, zdaj točno v tem primeru govorimo o cepljenih, ne cepljenih. Mislim, vse sam to še je, ne, mislim, za širšo javnost, na mesto, da bi še prdo kaj drugega pogledal, pa da malo vidimo širšo sliko, vse en smo tukaj na tem planetu, zato da živimo, zato da pomagamo drug drugemu, ne pa zato, da pač mečemo ponos drug drugemu neke stvari, tako da se mi zdi mogoče preč nemirna, pa tu bi lahko ljudje stopili par korakov nazaj, no, da bi se situacija malo tako umirila. No. Drugač, mislim, gled, no, točno to tematiko sem pač ful nerad v bistvu sploh razmišljam o tem, ne, zato ker ko začnem preveč razmišljati, v bistvu mi to misli skrene tja, kamor nočem. Ker, ker vidim, da škodi škodo. Mislim, škodo bi tudi mojemu delu, našemu delu, kako bi rekel, ne, ker bi se pač tudi jaz evo, vevo, ta nek sklop dogaja. Ne. Zdaj, če gledamo iz tega stilišča, ne, če gledam pa iz druge stilišča, je pa tak, ne, da imamo premalo možnosti nekega, bom rekel, druženja. Veliko ljudi izgublja svoj posel, ostajajo doma, ostajajo brez prihodkov. Tudi je, če pač, ok, ljudi ostajajo brez služb, brez denarja, brez možnosti za preživetje dostojno, socialne stiske se povečujejo. Po drugi strani pa tudi sledim v zadnjih časih je pa velik zlorab raznih dobrodelnih društev oziroma humanitarnih dejavnosti. Velik zlorab, mislim, s takim ljudmi se mi zdi, pa jaz pač jaz nijam tolerancije do tega. Glih, ne vem, te dni se tudi dogajajo stvari, ki pač ne vem, ljudje kradejo imena drugih društev, zato da bi prišli do nekih sredstev, potem, ne vem, se nekdo lažno predstavlja, da bo za neke namene zbiral denar, pa v bistvu ta denar mi gre v pravo smer, za pravo stvar. Ne. Se mi zdi, da ne vem, ko je tako stanje v družbi, da imajo taki ljudje več možnosti.
zato ker jih pač noben ni toliko pozorno njih, zato ker vsi so obrjeni na nek drug problem, pač bom rekel, ne vem, borba z oblastjo, borba z virusom, ono, tito in potem take stvari so postranskega pomena, ne, in takrat pač, nažalost, tudi del človeške družbe obstaja, ki pač se okorišča na tak način. In to je, pač za mene je to nesprejemljivo, no, pač, nemam drugi besed. Ker drugače mi življenje niti ne bi zdelo vredno živeti. Ker pač vse, kar človek, karkoli človek dela, vsako delo je spoštovanje vredno. In vsakega dela lahko človek naredi nekaj pozitivnega. Pa to ne da biti služba, lahko je, ko stopiš ven iz bajte, iz bloka, pa pač pozdraviš soseda, pa mu rečeš dobro jutro. In že s tem narediš eno spremembo, ker mogoče bo pa ta človek tudi drugom zaželel dobro jutro. Pa če ne bi samo od sebe, pa si to no, ti nekak priporočil, a ne? In na koncu je tek, nizem stojni pregovor, vse se vrača, vse se plača, a ne? V življenju se mi zdi, da se vse obrne nazaj nam, pač to, kar dajemo mi, to tudi dobimo, ne? Sleko prej. Tako da. Ja, sem pa, ja, sem pa definitivno že nekaj cajta nazaj, no, prišel do tega sklepa, da se bom držal tega, ne glede na to, kaka bo moja življenjska situacija, pa se je v teh letih že tudi parkrat obrnala na glavo, pa spet nazaj. Ampak dobro, to je življenje, njemu kaj. Ampak v vsakom primeru tist point vsega skupi, pa tega mojega, pa tega našega dela bo ostal nespremenjen. Rahno izboljšan, druga pa nema. Tisti pravi prijatelji, jih je ostalo bore malo. Ker ko je človek v situaciji, ko potrebuje prijatelja, se pač čudežno zgodi, da teh prijatelji ni. Ih ostane par, ne? Tako da prijatelji vem pomenijo ta neko preizkušnjo življenju, ne? Tako pa ne vem, recimo partnerska zveza, ali ostane, ali pa je pač izzveni, ne? In, čist tak je, no. Kolego znancov je neskončno, ne? Zdaj pa pač za moje pojme pravega prijatelja spustiš zelo blizu k sebi. Ja. In ko ti človeka spustiš zelo blizu k sebi, dejansko riskiraš, igraš na karto zaupanja. Ne? Pa je zdaj človek, da je, mi je intuicija veliko pomeni v življenju in pač, ja, ok, go with the flow, pa potem mogoče vidiš, da pa glih to niso pravi prijatelji, da pa recimo se pa nekdo hoče koristiti z tvojim prijateljstvom, z poznanstvom, s teboj. To je to, mislim. Zdaj tak je, ne, mladinski center nas je zaposlenil, mislim, da 10-11, to smo sodelavci, ne. To je ekipa, s katerimi smo kolegi, mislim, da mislim, vse je cel tim, je v bistvu zelo ena full love ekipa. Pač v prostem času, recimo jaz pač imam čist drugačen način življenja kot moji sodelavci. Pač, jaz bolj malo no, v prostem času, tako da bi res rekel, da bi ga priživljal skupaj. Kar se tiče povdarnikov, to pa je naša skupina prostovoljcev. V tej skupini, ki je zelo velika, pa se je v bistvu vmes tudi
našli par prijateljstva. Ja. Pač kolegijalno z vsemi, vse pravim, ampak človek sam določa, koga spustiš v svoje življenje bliže. Vi pripravljeni nesebično darovati svoj čas in dobro voljo ljudem v stiski?